Poglej, Uroš, kakšne fajn dekliče sem pripeljal. No, poglej ta, tlele je star tiskarski stroj, na katero je bila tudi natisnjena prva slovenska knjiga, ki tle v rok držimo. Vidite? Poglej ta tole. To je abecedari, s kateri je se slovenski narod naučil pisati in ubrati. Kako pa kaj vam bo pa Uroš povedal? Je prav? No, tako sliko imamo že pripravljeno, zdaj boste pa še z mano skupaj le sem. Bomo pa še kakšen tekst dal skupaj iz teh posamičnih črk, svinčenih. Pa bom jaz dan svoje dve kar ponucal, da boste same to stavile. No, tukaj le imam takole napravo, ko se reče vrstičnik, takole primeš, ja, pa kar pod tem okotem drž, da najo črke dol, paze. Tole je pa vrstičnik in z tega noter se pa črke zlaga. Svinčene, eno za drugo, tako kakor boste tudi zdaj vidve vajne imena noter dale. Ne? No, tukaj gor so zdaj ta velike črke, tle spodaj so ta male, da vam malo pomagam, pa bomo kar stala, kjero črko najprej rabimo. M? M, ja, no, tukaj gor so, tukaj le, tale, ja. Pa kar tako, ki je obrnena, mora biti. Kar tako, ko je bila obrnena, ja. Te črke so posamične, so zrcalne, da se pa pravilno odtisnejo. Bistvo je pa to, da se jih obrne tudi na glavo. No, ker so na glavo, pa lahko normalen pišemo od leve proti desen. Ni treba še nazaj brati. No, pa kar naprej. A je tukaj le? No, tukaj te črke, naprimer samoglasnik, je pa tiste, ki se jih nasplošen malo več rab, so tukaj na sred. Ja, to je pa mečkam bolj pri stran tukaj, ne? No, za A pa že veš za eno. Z takih črk so mogli celo stran skupaj staviti. Pa si pa zdaj zamislil, tako časa so porabili, da so celo knjigo natisali. Jaz se že z imenom toliko trudam. Maja Vidmar, narobe obrnem. No. Tole mašino, ki vidite tukaj, takole je izgledala čista prva mašina za tiskati. Prav tiskarska preša, tole je rekonstrukcija Gutenbergove stiskalnice. Približno 550 let nazaj je on tako začel tiskati. 100 let za njemu, se prav leta 1550, je pa tudi Trubar že dal natisniti prvo slovensko knjigo. Na isti način. Tako, no zdaj bomo pa tudi mi tukaj to tako odtisali. Sliko imamo že tukaj gor, zdaj damo še tekst. Vse skupaj fiksiramo. No, zdaj bomo pa nanesel barvo. Štavalček pa naneseš tukaj gor barvo. Tako pa po cel slik mora biti. Kar valjaš, tako, kar še. Pa še po črkah, da se bojo videle tudi. Zdaj bomo pa tole dal tukaj gor. Vse skupaj potisnemo v prešo. Pa zdaj, da vidimo, koliko sta močne. Kar to ročinca pa potegam za do konca. Tako, kar še malo. Nečkem placu za mojo roko, da vam malo pomagam. 3, 4. Tako, pa še nazaj. Kaj pa je tale zvonček? Zvonček? To je pa za mojstra, če gre na kakšen kozarček, da sliš, da vajen dela. Tako. Takole. A pravilen piše. Ja. Zdaj se mora pa še posušiti. Zdaj pa, da bo še tako, kakor mora biti, bomo pa še pečat dal gor. Tukaj le imam jaz poseben pečaten vosek. Tega bomo nakapali tukaj le gor. Take pečate so včasih uporabljali na mest podpisa oziroma vsak čist, ki je imel svoj pečat. Je to lahko kakšnemu poslov, kakšen pisam, pa če je kdo vmes odpiral, je vedel, zato ker je bil pečat počen. Pečat pa kar počas pritisneš tukaj gor na sredino. Pa zdaj držiš približno 5 do 7 minut. Tok. Ja. V redu je, lahko kar dvigneš, se je že posušil. Dobro izgleda. Se lepo vidi. Ja. No, zdaj bomo pa dal še eno takole mapco. Takole, izvoli. Dobro.